Vidari smo imeli dolga leta z Čiraviče. Slastičarna, kaj je bila noter v tisti kavščevi hiš, kudar je imela zram celo ruže za predajat. K Zečiroviču smo hadili ist baklave, kremšnite, šamšnite, šamrole, figaro, jabkov štrudel, tudi ne par vrst piškotov je bilo za dobit, ene take ablete s čokolada, ene druge pa tri se ne štav ob cokram, potel pa še ene tuplh z marmelada pa sred, pa še ene rdiče palčke s cokra. Za vsak aršet pa za prav vsaka žele se je kaj dobilo. Že sam za 50 para se je dalo kupiti ena mehna čokoladca. Tam se je dalo spet tudi kafe ali pa čaj. Imel sa sinalko, pa še ena taka limonada domače, ka se je vas caj cukala nutar pa dveh hlažev na tih kripah. Idarske zjale pa nisa šle nutar v Zečiroviču le, kadar mi je padel cukar. Sa imele še en druh oržeh. Hadile se enega špehavat, ka se jim je tuk da padu, da sa si vas caj tle kloka pa dajale. Kadar se je šlo v Zečiroviču kaj snist, se je zmiram vnaprej videlo, kva se bo naračilo. Vse je bilo zmiram hljeh. Ni bilo, da bi imel kdaj kaj drugega, ali pa vsak dan, niti vsako leto nje. Če dobro pa mislim, se v 20 letih ni spremenilo neč. Sam da sa bel mocajto, bel pol, začel divat smetana hor na kremšnete. Zapusta smo se takrat roc, kad to veliki truštel krofov. Ti sa imel tam te narboli, sa bili kad sapca. V vr smo čekali in se kar rokali, če jih je kjer pred nami vzil kaj več za domo, sma se sem bal, da jih bo zmanjkalo, da mi na bama pršilo šteh. Tu se skoraj da ni moglo narediti. Se se jih oscajt pekl. Tak gor, ki se bili kirkat, da če si prenahlo ukral noter, si se fajn spiku kjo jask. Tak, kad na krofe zapusta, smo nas pomla tako me čakali na sladoled. Se se je dabilo po zemljata zemskega. Sladoled se delali sami. Zato je bila tam od zada, za puldnem, ena taka hramazanska mašina, ka ga je mešala. Varst je bilo, kakor je bilo banc. Rajka draj kira men. Vanile pa čokolade sem imel zmiram. Limuna pa jahada tudi. Leki pa sam sem naredil punčovha z razinami ali pa briskovha. Tudi bananovha se je kdaj dobilo. Če nje se pa bance zavale prazne. Ka se je bilo enkrat začelo, da se ti lahko kipca pa mačil še nutrvena čokolada, smo bili vsi prav ferti, kad sreče. Za povrh je bilo pa še zastojn. Pri Zečiroviču sem imel noter tudi vse leta hleh zrehtano. Pa sred je bil en dolg podl. Od spuda ali sin, na vrhu hlažev nad, pa palice je jemu, gor na neh pa vsa ruba zložena, kar se je imel. En Zečirovič je stal z mirom tam od zada za podlnem. Loh bi ta tam prašal, ko baš, vendar ten kal ni, z mirom je pršel kih mes. Teh je bil šist, če se prav spavnem. Pahne na sablekih stin, tak da je vsaka lahko imela lepa tri stole. Če si pršel v štirih, je mogel eden sam pred drugim izsedet. Se ni bilo navad kaj premkavat. Je bilo pa vse tako z enega lohkega pleha na rjanu. Pa gor ni bilo neč postavljeno. Ambenih partov ali pa pauštra v pastolih ali pa kire druge šare. Tudi da bi gor pastinah kaj visilo, razen tetatove slike pa mojster ga spričovala čefa v Romu, ni prav neč. Se prav dobro še spavnem, kak smo za rojstne dnive par Zečiroviču turte naračval. Med dvema se je lahko zberalo. Ali si vzel sadna, ali pa čokoladna. Ena je bila bila, ta druga pa rjava. Le tak so se lačile. Tuta krenclane so bile abihljih, z ruščcami pa živ zeleni preščki. Zarad turte si nismo mogli beta troc pravom kalfavš, se smo jih imeli vsihljih, lej mi pa štvelka gor je bila druga. Ka se je pršlo pa torta, ti je Zečirovič šel kje odzade jaskat, v kohne, da je prinesu pokazat, prej kad bi je zavel za domo. Takrat se je zmiram reklo, o, kak je lipa, kade še ankal nismo dol vedel tak lipe. Je bila pa roka na srci zmiram frišna, ni bilo pr nas tak, kad mi je prav ven dol skminskega, da sem mu dol torta naredil en tiden prej, brška je bil naročil, pa dil v ono osloh, da se je aldi lahko hadel hljat. Kaj je bil on, da mu prinesu, je bila pa kad band. Pa še ena mi je stala v glav, z tistih cajtov. Šula smo hadel na majske izlete, pa navad za avtobusom kam deli van zidarje. Stara mama mi je zmiram pa skrivej, pa tislim na varžet kišno savt, da bi imela za Zečiroviču pa put.
Dokar nisem bila enkrat viči, da sem stable hor na durati pri Začiroviču prebrala, Začiri Ređep, mi ni bilo nikal v žvalu, da je Začirovič samo jedri. Drhut je pa tu vse rut slastičarna.